to je za Boruta. Veš, kaj mi je napisal? Pozdravite Brigante in njegovo Sandro, ki edina dobro vleče. Pozdrav, vajim Borut. Pahu ti je to napisal? Ja. On prav pozna tvoj material. Ja, vidim, ja. Lega, jaz sem zljuč, kleni vleče nič, razen hrvaški radio, po moja sešolka Sandra. On je to gledal. Oh, oh, femiči, barara. Oh, oh, si bibli, barara. Oh, oh, femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Imamo novico za vas. Ja, T2 je dobil nagrade za najbolj zadovoljne naročnike. Bravo. Bravissimo. Bravo. Bravo. Izpostavili so predvsem storitve interneta in televizije. Gašper, kakšen človek si pa ti? Pa, še kar zadovoljen človek, Žan. Pa bi bil še kar zadovoljen non-stop. Absolutno. Povej mi skrivnost, kak se do tega pride, Žan. A ti, budalo, res neč ne poslušaš, postaneš naročnik T2, pa je. A ja. Borut Pahor, Slovenija. To se vsak predstavlja. Dobro, še enkaj tako. Ne, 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 super. Medalja. Borut Pahor, Slovenija. Ne, super je. Rečem Evropska unija. Ne, ne, genialno, ne, genialno. Genialno je. Ne, da se človek dojema kot cela država, to mi je fascinantno. Ne. Lepo. Človek ne more biti skromen. Vidim, jaz zato smo z Evropske unije na Sloveniji. Ne. Poslušal sem podcast z Miho Šaleharjem, Mihilizem, in tam nimamo nekega uradnega naziva za bivšega predsednika. Mamo? Predsednik. Kako? Nekdani predsednik Nekdani republike. Predsednik republike. Nekdani predsednik republike, ne nekdani predsednik republike Slovenije, ampak prav zakon določa ta naziv nekdani predsednik republike. Če ni... Če v istem prostoru... Ni aktualnega predsednika? Ambientu, ni aktualnega predsednika, je to uraden naziv. Če je aktualna predsednica, predsednik pa potem po priimku ali pa nekdanje predsednik. Ampak ima... Drugače pa samo predsednik. Mi v slovi zakličemo predsednik, to je v redu. To je običajno, ja, v svetu. Ok. Ama... Nekdani predsednik še vedno varovanje ali ne? Ne? Ne, že dolgo časa ne, že leto dni ne. Mi imamo ureditev, ki je, mislim, da vsaj zame kot prvega bivšega predsednika, ki se je moral vrniti v zasebni sektor, imamo v bistvu v redu ureditev. Njemu naklonjeno. Zakaj? Zato, ker po enem letu, ko se mi zdi, da je velja nek vzajemen interes države in bivšega predsednika, da ima neko prehodno pisarno, ima tudi 3 meseca varovanja, 12 mesecev pisarne in 2 sodelavca, po 12 mesecih pa nima nič več. Zakaj je to v redu za državo? Zato, ker so stroški relativno majhni. Predsednik lahko opravlja svoje dolžnosti čisto do zadnjega dne, mu ni treba skrbeti, s čim se bo ukvarjal naslednji dan, ko ne bo več opravljal te dolžnosti. Nekot rečeno, stroški niso visoki. Za bivšega predsednika pa zlasti, če želi kaj ustvariti novo, začeti neko novo pot, neko novo kariero, pa je to v redu, ker nima več omejitev, kajti ko imate pisarno bivšega predsednika, imate tudi vrsto omejitev. Recimo, ena taka omejitev je, da ne smete nič zaslužiti. Dobivate nadomestilo, vi plače ne dobivate, ker tudi ne upravljate nobenih dolžnosti, nikogar ne predstavljate. Dobivate nadomestilo, ne smete pa nič zaslužiti. In recimo, jaz, ki sem s prejšnjim delom že začel služiti, sem recimo 40 tisoč zaslužka, 40 tisoč evrov, moral vrniti v proračun. In to je tudi, se mi zdi, fair odnos. No, zdaj mi pa tega ni treba in to je predvsej v redu, ne, ker mi pač... Ker zdaj nisem 40 ljudi. Zdaj mi ni ampak jaz se spomnim te izjave, ki je bila takrat kao kontroverzna, da za 3000 evrov na mesec se ne da niti preživeti. Kar je... Ja. Lej, to je bila prismojena izjava, ne? Ne, ampak jaz odkrite nisem bil lih pres... Ampak mi dva, ker poznava vaš življenjski slog, razumeva, ker je najim podoben in mi dva tudi ne prideva skozi s tem denarjem, ne? Ja, ampak mi dva si to lahko privoščita reč, ne, predsednik vlade v eni situaciji, ja, v kateri smo se takrat nahajali, to je bila huda finančna in gospodarska kriza, tega preprosto ne smije reči. Ne? Vsi vemo, kam se človek podaja, ko kandidira in mora to sprejeti. V eni situaciji, zlasti med študenti, ne, zares ni primerno reči, da se prebija iz meseca na mesec. Iz tega sem se veliko naučil in no, takrat naprej, to je bil juni 2010, nisem nikoli več komentiral plač
politikov. In tudi zdaj se vzdržujem tega. Sem lih mislil vprašati, ali se plače politiku premehne? Mislim, relativno, ja. Ker jaz gledam, če bi hotel iz gospodarskega segmenta dobiti ljudi, za 3 ure je noben pršil, ki je sposoben. Ali pa za 2,5, ne vem, koliko se zdaj plače, ampak... Kot narodna in državljanska skupnost bomo morali v nekem razumnem času sprejeti neko pomembno odločitev glede tega. Če bo ostalo pri teh plačah, ne, ja. Morate razumeti, pri teh plačah, ki niso nizke, ampak je cela vrsta omejitev, vključno seveda z možnostjo neskončnih kritik in, kako bi rekel, škodovanju ugleda in tako naprej, na političnem položaju, vse pravzaprav najboljši ne bodo odločali za politiko, to vam garantiram. Ja. In mi bomo kot narodna in državljanska skupnost imeli vse slabšo in vse slabšo politično elito, domnevam. Ne. Zdaj, ali je to za nas koristno ali ne, se bomo morali vprašati tudi z vidika stroškov, ki smo jih pripravljeni plačevati za to, da dobimo boljše od tistih, ki jih utegnemo dobiti kot slabe. Ker Arhar se je s temu, ne? Je bil ja, takrat Facebook. On je moj svetovalec bil, ja. Tudi zdaj je predsednik zavoda, ki sem ga ustanovil, inštituta, ki ga imam, ponovno zasebnega inštituta. In so se sem in tja kakšenkrat pogovarjali. Prijatelji Zahodnega Balkana. Ja. In to je ena neumnost, ki je takrat storil nepotrebna. Sveda njegova plača, ne, predsednika uprave, ni bila nizka. Ampak ker so se njegovi tekmici zavedali občutljivosti ja. Slovencev za visoke plače, jo je poskušal nekako skrit, ne? Čeprav je bila legalna, zakonita in legitimna. In takoj, ko skušate v Sloveniji, ne, in do neke mere to razumljivo, skrit nekaj, ne, postane še toliko bolj zanimivo, ker je bila plača visoka, se je ljudem zdelo, da je skušal skrivati, ker ne samo, da je visoka, ampak močo še kaj ni v redu in to je plačal s tem, da je bil hudo poražen. Ker Američani se, za razliko od nas, koliko sem jaz opazil, dost lažje pogovarjajo o denarje. Pri nas je pa ja, to, to je druga kultura. Nasploh se to druga, skriva ja. To konstantno. Je druga kultura, ja. Torej, tudi v Ameriki se o premoženskem stanju običajno ne sprašuje, še zlasti o plačah, ne. Ne? Vendar, če se od taka razprava legitimno odpre, potem pa seveda je več vreden tisti, ki več zasluži. Ne vem, če jaz spremljam recimo ameriško politiko zelo, zelo dosledno, zlasti zdaj Trumpa iz vrste razlogov, tudi recimo temu študijskih. Recimo, Trump ne zamudi priložnosti, da ne reče, v prvi vrsti so sami bogati ljudi, ki, ko ima shod ljudi pred sabo. Ker se mu zdi to, da čim več je bogatih ljudi v prvi vrsti, tem pomembnejši je on, shod, njegova kandidatura. Skratka, pomembni ljudje, ki so bogati, so v tem smislu tudi več na nek način v očeh, ne, imajo nek status. Ne. Pri nas imamo drugačno kulturo in moram reči, da nisem zaljubljen v ameriško, vendar tudi naša ni perfektna. Ne? To, da vsaki ima nekaj več velja za sumljivega, ne? Se mi ne zdi prav, ker kolikor jaz poznam Slovence, v 30 letih sem imel priložnost spoznati, to so pridni ljudje, to so pošteni ljudje, vejo, da ni mogoče čez noč zaslužiti veliko, mnogi tudi imajo veliko, ampak zaradi trdega dela, zaradi inovacij, zaradi tega, ker so naredili nekaj, kar drugi niso. In se mi zdi škoda, da se to poskuša nekako skriti, ker je to zasluženo s poštenim delom. Problem tistih, ki kaj imajo, je, če so to prejeli za nepoštenim delom. In tega se mi zdi, da mi v tej kratki, verjetno zgodovinski razdali 30 let po uvedbi tržne ekonomije, demokratičnega sistema, nekako še nismo uspeli ujeti. Ne? Dobro, ma smo, ok, post socialkomunistična država, vseeno ta socializem se mi zdi bolj prevladoval kot komunizem, ne? In poznamo 3 politike, vsaj jaz vem za njih, socialdemokratska, liberalna in konzervativna, vi prihajate iz socialdemokratske strani, ampak vseeno se mi zdi, da vaši možgani so bolj liberalni v resnici. Ja, imate prav, gotovo so bili skoraj da od začetka kariere, ne nazadnje tudi zaradi prenove stranke, potem ko sem jo prevzel, ne, je bilo nekaj tega, kot bi danes nekdo rekel, lahko liberalna, recimo temu skoraj liberalna demokracija, ampak za temi močnimi poudarki za socialo, pričemer sem in v tem je ta liberalnost vedno povezoval zmožnost socialne države z zmožnostjo njene gospodarske konkurenčnosti. Ne? Kar pa kakšenkrat ideologi socialne demokracije, recimo stare, preživele, nočejo slišati, ne? Da lahko razdeliš vendarle, kolikor ustvariš. Ne? Najprej moraš ustvariti, da lahko razdeliš. Zakaj pa niste delili karijere v LDS-u in v
ste šli v Dobro vprašanje. Prvič zaradi lojalnosti. Vedno se mi je zdelo, da lojalnost je zvestoba, v tem smislu je nek pomemben element nekega karakterja, ene morale. Želel sem ostati s tistimi, ki so zgubljali, ki so bili šibkejši. Ko je enkrat partija začela se stopati z oblasti, je bila šibkejši člen politike. Tisti, ki so želeli recimo dobiti delež nove oblasti, so šli v LDS, so šli v... Ne? Meni se to nikoli ni zdelo prav, da bi, če sem začel ne, v bivši zvezi komunistov, potem bil v stranki demokratične prenove, potem stranko Združena lista socialnih demokratov, tudi kot njen predsednik prelevil v socialno demokracijo, da bi stranko pustil na cedilu. Ne? Pa vas je mikalo, da bi takrat skočili na oni vlak od Janšata? Nikoli. Nikoli? Ne, ne vem, če se Janša spomni tega, ampak jaz imam to nekako v spominu, nikoli tega nisem pravzaprav tako na glas govoril. Me prav zanima, moram enkrat predsednika Janša vprašati, če se on tudi tega spomni, ampak ko je vlada Lojzeta Peterleta razmišljala o tem, da bi zamenjala sekretarja za informiranje. To je bilo spomladi leta 1991, tik pred razglasitvijo neodvisnosti in seveda pred začetkom 10-dnevne vojne, se Janša, jaz se spomnim, da je bilo to blizu državnega zbora, takrat je bila še republiška skupščina, obrnil name, če bi želel prevzeti takrat ministerstvo. To je vprašal tako, verjetno v osebnem imenu, verjetno ni imel mandata, ampak ga je zanimalo, ali bi bil pripravljen prevzeti. Vedo je, da mora biti tam nekdo, ki zna angleško, vedo je, da mora biti nekdo, ki je bil za samostojnost. Zdelo se mu je celo zanimivo, da bi morda prišel iz opozicijskih vrst na ta položaj, zato ker se mi zdi, da je precej dobro vedel, kaj Slovenijo čaka in sem mu takrat rekel ne in rekel, čemu ne. Sem rekel, ne bi rad v tej situaciji dal občutka ne, poslanski skupini takrat prenoviteljev, da jih puščam na cedilu samo zato, da grem vlado. Pa ne rečem, da me ni mikalo takrat, da bi bil zraven poleg, kako se je rojevala naša država, ampak ta moment politične lojalnosti je prevladal. Kot bivši predsednik Slovenije, ste rekli, da ste prvi, ko ste šli nazaj v privat sektor, kam se šla pa gospod Turk pa Kučan? Ja, oba v pokojitev. Aha, direktno. A ja, vi še nimate let, ne? Ste še premlad, verjetno. Hvala, ker ste opazili. Ok, in kaži, če slišal sem, da v bistvu gospod Borut Pahor spoh ni mahnil na denar, ne? Da ima neke druge motive. Jaz sem zelo močno, se mi zdi, določen z svojim otroštvom in izkušnjami iz otroštva in mladosti. Moja mama, z njo sva živela sama, oče mi je umrl zelo zgodaj, mi je rekla, glej, nič ne prineseš na ta svet in tudi z tega sveta nič ne odneseš. Ne? Poskrbi, da takrat, ko si na svetu, ne imaš ti dovolj in vsi tisti, ki živijo s tabo, pa nič ne vzem tistega, kar ni tvoje. Ne? Ker ti da to občutek svobode. In to sem vedno lahko znova izkusil. Ne? Nisem imeli zelo veliko, tudi jaz nimam, ampak vedno sem se pa počutil svobodne, ker nikomu nisem bil nič dolžan, ali pa nisem nikomu bil v tem smislu dolžan kaj povrnt, da bi me to držalo nesvobodnega, ali pa da bi storil kaj taka, zaradi česar ne mogu spati po noči. Ne? In to se mi zdi, da velja še danes, sem pa tudi zdaj odkrito povedal, da ena želja pa je, ne? Ena želja osebna pa je in to je, da bi si, ko bom šel v pokoj, vendarle kupil eno staro barko in zato moram šele zaslužiti, nimam sicer eno staro barko, ki bi jo prenovil in bi rad šel nekaj let. Okoli Hrvatu plut. To je nekaj, ne? Kar se Slovenije tiče, lahko samo zavežeš barko, ne? Ampak da bi šel mogoče tja preko Hrvaške, no, do Črne gore, Albanije, pa dol v Turčjo in Grčjo. Ena tri leta. Če hočeš do Turčje, treba iti mimo Grčje. Čestitka. Ja, slišal sem, da bi jo radi poimenovali po svojem pokojnem očetu. Ja. Tanja ni zadovoljna s tem, mi dva s Tanjo sva zelo zgodaj začela imeti neke čovničke, ne? Najprej celo napihljivega, ne? Potem gumijastega, potem je bil od 4 metrov in končala sva pri 6. Potem pravzaprav zaradi prihoda Luketa ni bilo več možnost s tem ukvarjati, ampak s tem 6-metrskim čovničkom, ne vem, ko če si predstavljate, kako mehno je to, smo tudi mi vsi trije šli še dol do Kornatov in naprej in se super imeli. Ne? Moja Tanja zelo protestira, ko sem to prvič javno izjavil, ker mi smo imeli pirata 1, pirata 2 in pirata 3. In zdaj bi ona mislila, da ne, se
se je lepo, če bi imeli Pirata 4. No, ampak to, kad sem se pa odločil, da ne bo po očetu in ne po njegovem imenu, ampak po vzdevku, to je Luna. Ne. Moj oče je bil učitelj, sicer pa izredno veder človek, ljudje so ga imeli zelo radi, duhovit in glasbenik. In kot takega so ga klicali Luna in sem se odločil, ker sem očeta na nek način tajil celo življenje, ker sem mu zameril, da me je pustil tako mehnega. Ne. Sem nekako v znak tega respekta, da ga pripeljem nazaj v moj zgodovinski spomin, sem se odločil, da Barko poimenujem po njegovem vzdevku. Luna? Luna, Luna. Ja. Kaj, zakaj? Ker vedno, ko je pel, je seder v Luno, ali... oče je bil... se domišljam, ne? Ja. Ne, oče je bil tak izredno simpatičen fant, mogoče povem eno zgodbico. Nekega dne, mislim, da sem bil takrat predsednik državnega zbora, nisem prepričan, ampak nekega dne, v tistem času, sem jaz prišel domov k mami in sem rekel, mama, poslušaj, a veš, da me vabijo neko okroglo obletnico mature mojega očeta. Je rekla, a res, on je bil v učiteljišču, ne, v Tolminu. Sem rekel, ja, ampak, sem rekel, kaj pa čem ne iti tja, mislim, kaj ne pa jaz počnem zdaj? Je rekel, ma veš kaj, pejdi pa jih lepo pozdravi vse, mogoče pa se velja, ne, oddolži, če te, se tako lepo spomnijo na to. In sem jaz šel, ne. In ko sem prišel nazaj, čez 14 dni, mami je rekel, a si bil, ne. Sem rekel, bil, a je bilo lepo, sem rekel, čudovito, ne. In je rekla, a je bila ona. Sem rekel, kdo pa, pove mi ime, je rekel, torej je bila. In je rekel, ti je povedala, sem rekel, nekaj mi je povedala. Šlo je pa zato, da je moj oče skupaj z enim svojim prijateljem poskušal z drugega štuka po žlebu priti dol, da bi šli v vas lumpat. Ampak, ko so bili na polovici žleba, je prišel hišnik in zraven tistega žleba je bilo okno od te gospe in kot je rekla, rešila sem mu življenje. Že mislil, da bi rekla, Boruc izvedel, da imaš pol brata. Jaz sem to mislil. To ne, ampak moj oče je bil tako malček radoživ in zelo prijetna oseba. No. Ampak, ko pa je umrl, jaz sem imel 9 let, mi je pomenil takrat zelo veliko. Imel sem zelo veliko lumpala skupaj, hodila sem tja. Oba sva bila Krašovca seveda na, v Opatjem selu. Jaz sem tudi veliko časa preživel v Opatjem selu, da je mama lahko šivala, ker je bila šivilja, da sta nekaj zaslužila, da sta začela delati hišo. In je bil res moj kompanjon. Ne. In ko sem ga zgubil, sem mu zameril, da me je pustil. No, potem pa je tukaj nastopila mama in rodila se ena velikanska starševska ljubezen in imel sem čudovito otroštvo. Kljub temu, da je bila mama tako bolna in sem bil tudi na pragu tega, da bom sirota in sem bil več kot leto in pol pri pač ljudeh, ki so skrbeli zame, pri stricu in teti v Braniku. Ne. Ampak vseeno je bilo otroštvo lepo, ker je bilo polno ene ljubezni in izpolnjenosti. Na Kras je zmeri lepo, ne? S kje ste vi? Ja, s Krasa. Ma s kje ste? Sežane, zdi. Ma sem bil Tomaj. Sežane. Sežane je politično središče Krasa, ne? Pravi Kras je Opatje selo. Ja, itak, itak. Prosim, lepo, itak, ne? Itak, se strinjam. Kaj pa vaši prejimki, kaj sem na Dimki, no? Pape verjetno si predstavljam. Kako? Pape je... Od koga? Od vas. Da mi Luka reče ali kaj? Ne, ne, ali pa tako frendi, ne? Ko so vas klicali v srednji šoli ali v osnovni šoli? V osnovni šoli, in nikoli nisem razčistil, zakaj so jim pravi Kolut. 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 Ko je mama šivala, ne? Čestno, možno, ne. Ampak potem sem bil pa, in to se me drži še danes, sem bil pa šminker. A. Mislim, to se vam zdi samo umel. No. Ja, valjda. Ja, to je. Čudovito, ja. Šminker, pa šminka, ne? Gre šminka. Šminka, šminker, ja. Šminka pride ven z koluta, v bistvu. tako, ja. Še kašen? Kak si najbrž še kašen, ne? No. Nikaj za javnost, verjetno? Ne, moja mama mi je pravila Bobi. Po Bobi palčkah ali? Bobi. Tako, če me je hotela podcrtati, sem bil Bobi. Jaz sam sem si rekel v otroštvu Buka, ker nisem znal Boruta izgovoriti. Tako da, ja. Ne spomnim se. Zdaj si rečeš Slovenija. Ko se pogledate v gledano zjutraj, kaj si rečeš? Borut Pahor, Slovenija. Ko se pogledamo, gledajo se če stari. Ne? Leta tečejo. Ne. Ok, plani za naprej. Zdaj v penzion ne morate še iti, niste šli, zdaj ste podcaster. To je malenkost. To je hobi ali to je že? Hobi, to je hobi. Okay.
Priznam pa, da se ga ne bi lotil, to moram priznati. Če ne blagnarja. Če ne bilo zaslužka. Ja. Ja, in je... Pa recimo v prvem letu, ko sem to počel, sem vedel, da od tega nič ne bom imel, ja. Ne? Ker je šlo vse v državni proračun. Ne? Ampak vedel sem, da se mogoče, če se bo ta sezona posrečila obeta nova, predvsem pa mi je bilo vedno všeč klepeta z ljudmi, jih spoznavati, biti radoveden. Kako je pomembno to, ker za politika oziroma za predsednika države je najbrž fajn, da je komunikativni. Ja, ja, gotovo. Ja. Ne, jaz sem vedno imel, to se bo zdaj smešno slišalo, rad ljudi, rad sem bil v njihovi družbi, tako takrat, ko so me hvalili, kot ko so mi kritizirali, rad sem se pogovarjal z njimi na koncu, kaj pa politik je, ne? Predstavlja ljudi, ne? Vse to različnost med našo medsebojno različnost predstavlja in če jo hoče predstavljati, na tek način mora razumeti ljudi, ne? Vse njihove stiske in skrbi in strahove in tudi upanja in želje in pričakovanja in nikoli mi ni bilo težko iti med ljudi in tudi v knjigi, ki so nedavno napisal, skušam povedati mladim, ki se odločajo, da če se odločajo za politiko, morajo vedeti, da služijo ljudem in da jih morajo skušati razumeti. Tudi takrat, ko jih ljudje kritizirajo in tudi takrat, ko to mogoče ni tako prijetno, morajo imeti posluh za to. Ne? Ni treba, da jim vedno ugodijo. V knjigi govorim tudi o voditeljstvu in sestavni del voditeljstva je, da naredite drugače od pričakovanj. Bomo. In pol ne. Samo rečite, bomo in naredi drugače pole. Ne, nisem mislil v tem smislu, da vi v bistvu nek način prevarate ljudi. Ampak da je pošteno povedati, gledajte, če hočemo doseči to, kar, za kar nam gre, moramo imeti po drugi poti od te, ki je vi zahtevate. Ne? Tako, to mislim, da se stavne. Vsekakor se mi zdi prijetno, sicer verjetno zdaj ne bi prišel k vam, ne, če mi ne bi bilo prijetno klepetati. Ne? Ja, hvala še enkrat, ne, ja. Da ste prišli in si vzeli čas v tem prenatrpanem urniku. Ste pa pri... na podcastu vam naredijo res dobro raziskavo. Si domišljam, da je tam ena ekipca, ali probi, iščete sami. Ja, to res? Sam naredim, ja. Ali to morate pa pogodbi reči? Se mi zdi, da je res dobro pripravljeno. Ne, to že jaz naredim, ja. Z veseljem to naredim. Zanimajo me ljudje. Vedno so me zanimali ljudje, od malega. Na koncu konca odločitev za študij političnih ved je nastala z radovednostjo v srednji šoli za zgodovino in za politične osebnosti, ki so jo ustvarjale. Vedno sem se zanimal, kdo so ljudje, zakaj so nekaj posebnega, zakaj čutijo, da so morali storiti to ali ono. Tako, kdo pa je recimo najbolj zanimiv tuj politik? Da preseneti, recimo, ker verjamem, da je tudi kjer me ste imeli upravka, da se ga pogledaš po eni ure, pa se ja. ta ni diht. Dosti, kad dobim vprašanje, zlasti zdaj, ko predavam po svetu ja. In tako. Kak je Putin? To gotovo. Ja. To, ampak do tega mogoče še pridemo. Zame je recimo značilno, da so me samo v prvem obdobju mladosti recimo navdihovali prav politiki, recimo Churchill ali Kennedy ali Mandela in do neke mere me vsi trije še danes vsak na svoj način. Ne? Mandela zagotovo, ne? En tak prav konceptualni navdih. Ne? Kennedy zaradi nekaterih lastnosti, Churchill spet zaradi drugih. Uh-huh. Vidva kot človeka duhovitosti, recimo večkrat omenjam Reagana kot vzornega državnika, ki je znal izjemno subtilno uporabljati humor. Uh-huh. Po moje najboljše na svetu. Tako. Drugače pa zame politiki kasneje v obdobju zrelejšem niso bili glavni nadvihovalci, ampak so bili pravzaprav podjetniki in izumitelji, Steve Jobs, ne? Tega kova ljudje. Ne? Tudi danes, jaz sem nedavno srečal Ilona Muska na Poljskem in se mi zdelo, da vidim nekoga, ki pooseblja sposobnost enega človeka, da preseže daleč samega sebe, se pravi s tem, kar je sposoben narediti na novo. Se pravičujem, ko prekinjam, pa kje ste se pa zelo nasrečali, da slučajno na pumpi ali kaj? In kaj pravi Ilon? In kaj pravi Ilon, ja. Ne. Ilon Musk USA. Ne, srečali smo se na neki konferenci, ustanavljali smo na Poljskem, v Krakovu, nedaleč od Auschwitza, taborišča, kjer se je dogajal holokaust. V bistvu eno evropsko judovsko združenje voditeljev za spomin na holokaust. To je bilo takrat posebno važno, že ker se je Gaza že začela dogajati.
In se nam je zdelo, da ne smemo mešati nekih stvari. Mi danes lahko ocenjujemo dogodke v Gazi kot nesorazmerno uporabo sile Izraela za povračilne ukrepe zaradi brutalnega napada Hamasa. Ampak to zdaj ne sme zamajati pa spomina na holokaust ali pa znova povrniti nek antisemitizem. No, na to srečanje je prišel tudi Elon Musk, kar pač podpira to. Ja. In tako smo se tam srečali. Ne? Ampak lahko sem nekaj vprašal, zdaj politično gledano vse se za Gazi in Izrael sedel vsi znajo postaviti na, na stran Gaze, ampak orožje jim še pa vedno Evropa rihta. Torej, in je malo tle, sem zdi kontradiktorni, kaj se govori. Ne morete odpreti težjega vprašanja, ne samo v političnem, tudi v moralnem smislu. Ne. Najprej, to, kar se dogaja, je grozno za vse. Ni dobene vojne, ki bi bila za vse lepa, ne. Za vse je grda. Tudi, če na koncu zmagovita, pušča strašne rane. In to, kar zdaj opazujemo, so strašne stvari. Ampak to, kar mene moti pri ocenah, je, da se takoj osredotočimo samo na žrtve, in to je strašno, seveda, kar se dogaja, na palestinski strani. Mi moramo vedeti, da se je vse skupaj začelo 7. oktobra z res surovim, brutalnim napadom terorističnim, ki ga prej skoraj da takega nismo poznali v Izrael. Namreč jaz sem imel samo dan kasneje zabit v Tel Avivu, imeti eno predavanje in sem bil zelo upleten v vse, kar se je takrat dogajalo. In to moramo imeti pred očmi. In ko me danes vprašajo, ne, ali morda nisem preveč ostal na nek način proizraelski, prav gotovo to, kar zdaj počenja še enkrat izraelska vlada, je nesorazmerno z razlogom, zaradi katerih izvaja povračilne ukrepe, ne, za obrambo svoje države. Ampak v isti sapi moram povedati, da se mi zdi nerazumno, da recimo zlasti muslimanski svet, jaz sem se nedolgo tega mudil na diplomatskem forumu Antali in se pogovarjal z veliko večino teh ljudi, ni pripravljen reč, da se zauzema za popolno prekinitev ognja pod pogojem, da Hamas vrne talce. Talci so še vedno v ujetništvu. Me razumete, o čem govorim? Talci so še vedno v ujetništvu in vse države, ne samo muslimanske, tudi evropske države, ki zahtevajo prekinitev ognja, niso pripravljene v resolucijo OZN-a dati recimo dopolnila, ki reče, da je predpogoj za to izpustitev talcev. In to se mi zdi, da na nek način pa dejansko ruši to neko tak uravnotežen pogled na situacijo, ki je seveda v vseh ozirih katastrofalna. To o tem ni dvoma. To je nek somrak ene morale, ki ga vidim kot problem tudi zaradi tega, ker imamo na severu vojno v Ukrajini, jo torej imamo nek konflikt na Bližnjem vzhodu, imamo 55 vojaških konfliktov ta hip na svetu. Ta svet pravno in politično ni narejen za ta multipolarni svet, ki nastaja s Kitajsko, Indijo. Ne reguliramo več tenzi tako, da bi lahko upali namerno rešitev sporo. In tukaj se nam gotovo zastavlja vprašanje, kako se bo svet 30 let potem, ko je recimo padec Berlinskega zidu, razkroj Varšavskega pakta, razkroj Sovjetske zveze preživel po mirni poti in odprl čudovito prihodnost, ne, za 30 letja, kako se bo zdaj znajdo v tej situaciji? Bomo šli po mirni poti in rešili nasprotja svetovna ali pa se nam lahko zgodi, da tega ne bomo uspeli? In take stvari, kot so zdaj v Gazi, v Ukrajini, to so zaskrbljujoče stvari. Mislim, da v zgodovini, ker sem jaz gledal, je bilo samo 2 leti, da ni bilo vojen in še to sumijo, da jih niso zapisali. In tudi se mi zdi, da smešno je, ker je Izrael bil narejen izključno zaradi nekega pritajenega antisemitizma Evrope, ki je hotla se rešiti judov v Evropi in dati eno državo ful dalec stran. Ne? In je pač to valjda glupo za vse strani, ampak se vam zdi, da mogoče ta konflikt zdaj na nek način šibi tudi Evropo, da je to nek daljši plan, da bi šibilo Evropo? Glejte, iz strani Amerike. Ne, Evropo ta hip šibijo vsi konflikti v njeni soseščini. Evropa, ravno včeraj sem imel o tem predavanje v Italiji, Evropa je bila narejena kot projekt Evropske skupnosti, Evropske unije, zato, da najprej pomiri države znotraj nje in da vzpostavi mir in varnost znotraj Evropske unije. Ni bila narejena kot izvoznica miru, na nek način kot demokracija že, kot miru, pa sama po sebi ne se ni imela dovolj ne,
vojaške in druge moči, da bi bila ta faktor. Šele v kontekstu NATO in celotnega povezanega političnega in vojaškega zahoda je na nek način bila nek stebr stabilnosti. Zdaj pa, za napadom na Ukrajino, za dogodki okrog, pa dejansko Evropska unija prvič, ne, po koncu druge svetovne vojne, od rimske pogodbe naprej, postaja tudi morda ena entiteta, ki je lahko varnostno ogrožena. Me razumete? Do zdaj se je prizadevala za to, da ona dejansko stabilizira mir in varnost in blaginjo držav Evropske unije. In poskrbi za mirno reševanje, koliko je mogoče, po svetu. Zdaj pa je prvič tudi varnostno ogrožena. Rusija je realna varnostna grožnja, tudi če se strinjam, Rusija ta hip nima nekih namenov, ne, da bi tako ali drugače vojaško posredovala v državah Evropske unije. Ampak ne, te nevarnosti so lahko tudi posredne, niso nujno samo vojaške. Skratka, prvič se nam dogaja, da Evropa mora razmisliti o eni avtonomni, ne, politični, vojaški, gospodarski, strateški avtonomiji, nekaj česar doslej pravzaprav ni resno vzela. Zdaj pa mislim, da je prišel čas za to. Evropa. Evropska unija. Se pravi, govorimo kle v resnici o izstopu iz NATO in od Amerike. Ne, kje pa. Daleč od tega. Ampak je to rak rana, da je Evropa priklopljena na Ameriko že čel čas po drugi svetovni vojni? Glejte, to ima neke svoje lahko šibkosti, ampak v osnovi je to super, ker nam je omogočalo po drugi svetovni vojni. Ja, sam traja preveč časa. Ja, razumem, zato tudi govorimo o tem, da se počasi Evropska unija vendarle osamosvaja, vendar moramo vsi trije tukaj vedeti, ne? Ta osamosvojitev bo na koncu tudi finančno... Koštala, ja. In to moramo Evropejci vedeti. Če bomo hoteli biti manj varnostno odvisni od Združenih držav, bomo morali to plačati. There is no free lunch. Ne? Ja. In v tem smislu bo treba sprejeti neke odločitve, ki nas še čakajo. Ampak jaz imam veliko upanje glede Evrope. Jaz mislim, da nam je 3/4 stoletja zavarovala mir in varnost in mislim, da je tako narejena, da to lahko naredi še naslednjega 3/4 stoletja pod pogojem, da bo postala nekoliko bolj samostojna, ampak ne proti Združenim državam, ampak ob Združenih državah. Me razumete? Ampak a se jih da bolj dati na stran Amerike? Ka Amerika, da smo malo bolj avtonomni, ker Amerika se tle zelo meša nasploh v politiko. Ne? Samo gledajte... In posod mora imeti profit, se Ukrajina se tudi prej sem rekel, da sem nekako proizraelsko bil vedno politično postavljen. Tudi na nek način moram priznati proameriško. Američane treba vendarle razumeti v tej svoji kompleksnosti. Na eni strani smo od njih zahtevali, da so svetovni policaj, nismo jim pa pustili, da bi na nek način potem urejali svet, če že imajo, ne, ta status. Tako da tukaj je bila neka vedno ambivalenca. Američani bi radi imeli zato, da je mir in varnost, ampak jih pa ne bi radi imeli, da se umešavajo, kot ste rekli, v naše stvari. Gotovo so tukaj neke tenzije in kot sem vam prej rekel, nastopuje čas za Evropsko unijo, da se vseh ozirih bolj osamosvoji. Ampak še enkrat pravim, ne proti Združenim državam. Mi smo skupaj z njimi del zahodnega sveta, ki ga je treba čuvati v civilizacijskem in drugem smislu. Maste kakšne mednarodne ambicije, se mi zdi, da se tako pričakovalo Borut Pahor v Sloveniji dosegu res vse, predsednik državnega zbora, predsednik vlade, predsednik države, predsednik svoje stranke, praktično res v fuzbolu bi rekli vse pokale ste osvojili. Ne? Niste pa nobenega še mednarodnega, se je pričakovalo, kot da boste šli za sekretarja OZN-a recimo ali pa kaj? Ne, takih stremljen ne, sem pa povedal odkrito tudi vama, povem, če bi se kdaj odprla neka možnost, da bi lahko svojim znanjem, izkušnjami pomagal pri miru, varnosti in evropski poti Zahodnega Balkana, to ne nazadnje, s čimer se ukvarja zdaj tudi moj institut, to, kar mislim, da bi res lahko naredil razliko svojim znanjem in delom, to pa bi me mogoče zanimalo, ampak to je tako zelo majhna možnost, da če se bom morda kdaj pokazala, bom zelo vesel, če pa se ne bo, bom razumel, da je seveda njene. Jaz bi se sam za trenutek vrnil na tiste, kar smo se prej smo pošli na eno drugo... Spravi muslimani. Ne, muslimani, ja, pa migracije, to lahko pol prijemo tega. Ampak, ne, ker to je tema, ki dosti ljudi zanima, ampak mene bolj zanima, sam da se vrnemo na to, kjer je en izmed takih politikov, ki ste ga srečali, pa vem, da ste rekli, da vas ne zanima in več politiki, ampak kdo je tak, ki je najbolj
morda absurden ali pa da je bil čist nekaj drugega, kar se je pričakovalo. Dajmo se čez nečim lepim. Ja. Najprej tukaj nekaj sijajnih osebnosti, ki mi bodo zavedno ostale v čudovitem spominu. Recimo začnimo z italijanskim predsednikom Mattarella, oba ga poznata. Ja. Predsednik Mattarella je bil v pravem trenutku en velik prijatelj Slovenije, demokrat, evropec, s katerim smo naredili velike reči za slovensko skupnost v Italiji. Pa tudi za en znak sožitja. Poglejte, leta 2020 sva se postavila pred dva spomenika žrtv pač časa pred in med in po vojni na obeh straneh ob vrnitvi Narodnega doma Slovencem po 100 letih, ne? Kar je bil itak sam po sebi velik dogodek, ki, paste, to je bil en dogodek, kjer sva se parila za roko v trenutku, ko sva sporočila. Verjameva v sožitje, dobro sosedstvo, v prijateljstvo, v mirno reševanje sporov, v evropski duh, v času, ko so se na drugi strani Evrope rojevale vojne. Se pravi, se mi zdi, da sva naredila nekaj, kar je dalo vedeti, da obstojiti druga pot, niso nujno samo vojne, da rešujejo stvari. Mattarella v tem smislu je en tak res prijatelj, zdaj le bova 12. aprila oba dobila v Trstu častni doktorat italijanske tržaške univerze in morate vedeti eno stvar, predsednik Mattarella je številne, več deset, mi je bilo včeraj rečeno, več deset doktoratov različnih univerz po svetu uljudno zavrnil, ker je to možnost, ne? Tega je pa sprejel, zato ker bova skupaj to dobila. Ne? To je nek znak, malo več kot enega samo prijateljstva, znak ene zelo zavzete politike. Ne? Mattarella. Potem je tukaj gotovo nemški predsednik Steinmeier, mu dolgoletni prijatelj. Potem je tukaj gotovo poljski predsednik Duda. Čeprav je drugačne politične usmeritve. Je gotovo recimo portugalski predsednik, grška predsednik, številni taki predsedniki. Če bi mogel eno osebnost dati, ki je bila zelo pomembna in dolgo obdobje v moji politični karieri, pa vem, da je zdaj ni na dobrem glasu, da je večinoma nimajo radi Angela Merkel gotovo. Predsednik Obama, čeprav nisva imela zelo, zelo takih stiko kot za Merklovo, ampak sva jih imela, Obama gotovo. Ne? Recimo s Trumpom nekako nisva uspela navezati nekega, ni bilo neke kemije. Prej ste omenili predsednika Putina. Meni je zelo žal, da je predsednik Putin sprejel to odločitev. Morda bi po tem, ko je zavzel Krim, moral vedeti tudi jaz, da se tam ne bo končalo in da bo šel naprej. Nekako smo hoteli upati, da se bo tam ustavilo. To je bila naša velika napaka, ki smo zdaj drago plačali za njegovo agresijo v Ukrajino. Ampak predtem sem se jaz mislim, da z njim srečal 9-krat, tudi na nek način napol zasebno. Mi dva sva ne nazadnje šla peš tukaj v Ljubljani do Asa, kjer sva po uradni večeri, ki sva imela nekako v zasebni družbi ob kozarcu dobrega vina in tako se pogovarjala zelo, zelo prijateljsko. Jaz sem ga v njegovi dači v obrobju Moskvo obiskal, ko sva šla skupaj. Kraj ni avto, ja. Avto, dači, okay. Skratka, hočem povedati, mi dva se tudi odločila za dan slovensko-ruskega prijateljstva. Slovenija je bila edina država, ki je imela tak dan. Tako kot, by the way, imamo tudi dan slovensko-izraelskega prijateljstva. Tudi to sem se odločil narediti kot predsednik države. Mimo grede imamo dan slovensko-britanskega prijateljstva, dan slovensko-ameriškega prijateljstva, slovensko-izraelskega in bil je slovensko-ruskega. A bil je, ni več? Zamrzali smo ga, jaz sem ga potem zaradi agresije leta 2022 zamrznil do nadaljnega. V kakšnem jeziku pa ste govorila? Torej, če sva bila na štiri oči, angleško. Ker on govori nemško. On govori čudovito nemško, ampak moja nemščina ni taka. Da kak je pa vina z njema piti, se predstavljam, da je živčno malo, ne? Če je ne, kaj ne, noter, kak predsednik, koloni. Mislim, da je zdaj zelo težko govoriti neke lepe spomine o nekom, ki vodi tako agresivno. To je isto kot bivši, a ni? Pač bivša ti je tudi naredila ful ene štale, saj je bilo ful lepo takrat. Zdaj se moramo odločiti. Če bomo govorili o politiki, moramo biti malček bolj resni. Če se bomo šali, se lahko, ampak ko govorimo zdaj o nekomu, ki vodi agresijo na Ukrajino, ne morem zdaj biti zelo prijazen. Ampak, seveda, ne morem pa tudi reči, da je bil že prej pošast, če sem ga imel priložnost spoznati kot zelo prijetnega sogovornika. Tisto, kar sem jaz naredil napako in sploh nisem bil edini zahodni voditelj, ki jo je naredil,
Jaz sem vedel za njegove nostalgije glede Sovjetske zveze, vsega, kar je Rusija kot stebr Sovjetske zveze pomenila. Samo nisem vedel, da je pripravljen uporabiti silo in to tako surovo za dosego tega, za obnovitev, dosego tega cilja. Ja. No, da se dajmo šaliti, če mislite. Ja, ker smo lih, no, v redu bom pa jaz vprašal, ker je Gaddafi je dobil tiste lipicance? Ne, dobila je kraljica Elizabeta. Aha, kaj pa kamele? Kaj kamele sem pa jaz dobil. Ja? In kje so v hladilniku? Mislim, meni so jih seveda pri večeri, ne, ja. Je rekel, da v čast tega čudovitega sodelovanja, ki se obeta s tem obiskom in tako naprej, bom dobil dar največ, kar lahko seveda Libija da in to so kamele, ne. In jaz sem pač rekel, da sem počaščen, ampak da bi se rade volje izognil temu darilu, ga pa razumem kot izjemen signal enega prijateljstva. In prevajal sem jih hotel prevesti, ne? Je rekel, tega ne bom prevedel. Sem rekel, prosite, ma ste tako prijazni? Je rekel, ne, raje umrem, kot da prevedem, ne? Ja, je rekel, ker je bila velika verjetnost. Tega ne smete reči, da ne boste kamele sprejeli. Ja. In potem sem rekel, dobro, dobro, hvala. No in te kamele smo seveda potem dobili, ampak je bilo pa potrebno narediti to celo proceduro preko karantene. Ta karantena je bila pa v Kanadi. Čez Kanada gor čez šle. Kanada, to je vse takrat servisirala libijska stran. Potem je pa prišlo do upora zaradi Bengazija leta 2011 v Libiji, zaradi do propada njegovega režima. In takrat se spomnim, tako sem je obveščen, nisem se potem podrobno pozanimal, so kamele nazaj iz Kanade peljali v Libijo. Tako da nikoli niso prišli v Slovenijo. Se pravi, se šli iz Kanade nazaj? Nazaj v Libijo. Mhm. Ker takrat se je, on je bil kao finančni podpornik, bi bil za Stožice, ni bilo to? Ja, mislim, on je takrat je bilo sklenjenih več sporazumov. Veste kaj, mi smo bili takrat v velikih finančnih gospodarskih težavah kot vse evropske države zaradi tiste znane finančne krize in vsi zlasti gradbena podjetja so iskala nove posle. V Sloveniji, v Evropi jih ni bilo, nismo imeli fiskalnih možnosti, da bi spodbujali na ta način. Medtem ko ta del ne, je bil pa izredno zainteresiran in tam so se dnevno, smo se menjavali s tujimi državniki, v Libiji, Iraku, Iran, ne. To je bilo množično. In tudi mi smo seveda šli pogledati in nekaj teh poslov je bilo sklenjenih. In dejansko, ko sem jaz pripovedoval Gaddafi o težavah, je bil takrat pripravljen podpreti tudi Stožice, če bi se ena dvoran poimenovala po njem. To se mi je zdelo takrat zelo delikatno, nisem hotel reči ne, Jane, ne, se neko pustimo odprto, se bomo potem posvetovali. No, kasneje so se potem stvari dramatično spremenile. Ampak je bil ja, pripravljen to narediti. Ne samo pri nas, tudi v drugih državah je Libija imela to navado sponzorirati nekaj take reči. Ker zato kitajska dela? Zdaj, koliko predvsem po tako, Afriki, no? Ja, seveda, ne, Kitajska, jaz sem bil zdaj dvakrat na Kitajskem v mesecu nisem bil dvakrat, no. Zlasti zaradi predavan in Kitajska postaja super velesila, o tem ni dvoma, ne. Ne vem, koliko je to točno, ampak povedali so mi, in zdaj prodam samo to, kar sem bil prejel, ne. Amerika je prepovedala zaradi tega, ker je bil ta čip visokotehnološki izdelek, da bi ta čip lahko Kitajska dobila. Ne. Je pa ta čip, ba je tako zelo pomemben, da brez njega se cela vrsta proizvodov ustavi. Kaj je naredila Kitajska? Iz celega sveta so poklicali vse ljudi, ki kaj vejo in kaj znajo v zvezi s tem, no naredili so čip, ki je 3000-krat sposobnejši od tega, ki... Tako da hočem povedati, ne, ta potenca Kitajske je silovita. Je pa to druga kultura, je tudi druga politična kultura. Ne. Mislim, da bomo zahodnjaki preoblikovali in politično kulturo in kitajsko socialno strukturo, je po moje prepotentna. Mi moramo nekako v svetu dobiti neke oblike sožitja, v katerem se bo dalo znosno živeti eden z drugim, ne glede na to, da eden ne prevlada. Ne. Tako da mislim, da je to naloga naslednjih generacij, da proizvedemo politične pravne arhitekture novega sveta, kjer bo možno sobivanje takih razlik. Ne. Ker tukaj ni samo Kitajska, tukaj je tudi Indija. In vem, in... Jih je več kot Kitajcev, ne? Ja,
ampak ta mislim, agresija, ni direktna agresija, ampak to, da se dovoli tudi Evropa, Evropska unija, kupovati zemljo, recimo. Ja, to je druga kultura, tudi poslovna. Ja. Evropska unija ne bo nikoli šla v take aranžmaje. Ja. Kitajska si pa to lahko dovoli. Mi moramo vedeti, da ima Kitajska neke vzvode svojega razvoja, ki ga mi nimamo. Ja, ja. In oni morda nimajo nekaterih ne vzvodov, ki jih mi za demokracijo, za to tržno ekonomijo imamo. Ne? Drugo mišljenje, jaz sem bil na enem potovanju, sem enega Kitajca spoznal enega gospoda, ki dela v logistiki in je se preselil v Ameriko, je rekel, da on ima mamo še doma, ne more nazaj na Kitajske, je rekel, ker bom takoj American spy. In je bil v Kaliforniji in je rekel, na, live in Texas, because California too communist for me. In je že, mislim, tudi v Kaliforniji, ko so prišli Kitajci, ne, so kar naenkrat spucali ulce za njih, klošarjev ni bilo več, prej to ni problema, ko pa so se oni pojavili, so pa spucali, recimo, ne. Mislim, da vse malo preveč hrepenimo po njihovih financah. Prav razumem, večer sporednice s Kitajci in Američani, sem prav razumel. Ja, mislim, do neke mere, ne, ampak ne, ta potreba po njihovom kapitalu, mislim, da zna Evropo in Amerika dosti stati. No, jaz mislim, da Amerika še vedno številka je ena, gospodarsko, politično, vojaško. Vendar je Kitajska na odličnem drugem mestu, bi rekel. Ja. Ne? Tako odličnem, da dejansko grozi v prihodnosti, da bi morda enkrat tudi Združene države prehitela. Videli bomo, kaj se bo zgodilo z ameriškimi volitvami in potem Ameriko, morda še kasneje. To bi vprašal. Rečeva. Ja, sem, da zaključim misel. Z to Kitajsko, tako kot je, moramo računati. In pravim, ne pozabi, da vzpon tudi Indija, da je tukaj cel kompleks nekih držav, ki se zdaj precej avtonomno in uspešno dvigajo. Imajo drugačno kulturo. Mogoče v tem smislu je ena zanimivost. Jaz sem bil med prvimi, ki so uradno obiskali Slovenijo in Kitajsko. Vodil sem slovensko parlamentarno delegacijo, ki je obiskala Peking malo po Drnovškovem obisku neuradnem. To je bil prvi uradni obisk. In šli smo na kitajski zid. In videl sem, da so vrata na kitajskem zidu, kar me je začudilo. Prej ne, se opravičujem, da sem bil neizobražen, ampak tega nisem vedel. In sem rekel, čemu vrata, če je zid tako velik in ogromen, ne? Ker potem se mi je zdelo, da ljudje še lažje, sem rekel, udrejo noter, če, ne? Sem to pripovedal generalu, ki je bil moj vodič. Pravi, ne, je rekel. Poslušajte, vrata so zato, da ko nas napadajo, jih mi noter spustimo, ne? Samo ko so enkrat noter, mi zapremo vrata. Ne? To je bila zame wow. Ne? Nikoli ne bi razmišljal na tak način. Hočem samo dati eno ilustracijo. Ja, meni se pa zdi taka kafanska, balkanska, ki je šel krčmar zaklepati tuner, zakaj zaklepaš, da mi ne zbežiste ven in jih se naklesu. Tako da je podobno neka. Ja, dobro, nisem nikoli tako razmišljal. Čestitke za to. Ja. Ni lahko povleči paralele med Balkanom in Kitajskom, vam je to uspelo. Iskren čestitke. Hvala lepa, gospod predsednik. Tako da, v redu. Ne, kaj ste vi hoteli? Jaz sem hotel vprašati to, kot nekdani predsednik. Kako gleda, recimo, koliko je to nevarno, če ima tako, kot Amerika zdaj predsednika, za kjer ga noben več ne ve, če je mentalno v redu. Ali to, recimo, če gledamo, da se države, rečemo, konkurenčne. A sploh lahko komentira ste v tej poziciji? Ja, sem. Ker to, naprimer, Kitajc pa Rus gleda, ali se bolj močen ga počuti zaradi tega, ali Amerika zaradi tega dela napake, ker noče, to je kot cesarjeva nova oblačila, se mi zdi, mi smo prišli v neko politiko, ki se noben več ne upa reči, koliko je ura. Ma gledajte, jaz kot rečeno iz hobija, iz zanimanja, je že vrsto desetletij, tako rekoč od blizu spremljam ameriško politiko. Vsak dan, vsak večer, zelo pedantno. Ni skrivnost, da večina Američanov skrbjo spremlja verjetno vnovično odločanje med Bidenom in Trumpom. Yeah. Večina Američanov. Vendar se mora sprijazniti z legitimnim sistemom izbire, tako imenovane pač predizbire obeh kandidatov, ki jo potrdi potem konvencija obeh strank. Tak je politični proces. To je zdaj, kot rečeno, rezultat obeh procesov v obeh strankah in znova bo verjetno potrebno videti ta dvoboj. Da pa v državi, ki ima čez 300 milijonov ljudi, znova prijemo do
pravzaprav do dveh starejših politikov, pravzaprav neobičajno starejših za ta izvršni položaj, ne, pa se pravzaprav postavlja vprašanje, imamo torej opravka za tako strukturo predizbora, da daje res optimalne rezultate. Ne? Ampak tako pač je in to, s tem se moramo sprijazniti. Američani so se nekako udali v to. Nisem pa prepričan še, kako se bodo prav na koncu odločili. Mislim pa, da obstaja večja verjetnost zdaj, da Trump uspe, kot je obstaja leta 2016. Jaz sem že takrat rekel, da je možno, da Trump uspe in me ni presenetilo, da je, čeprav sem napačno sklepal razloge, zakaj bo zmagal, nekatere sem zadel prav, nisem pa vedel recimo za recimo zelo spretne poteze Cambridge Analytike, ki kot veste je znala točno preko selekcije mega podatkov določiti tri države, ne, Michigan, Pensilvanijo, v kateri so šli potem na mikrotargetiranje, tako imenovani dark side neta. Ne. To je bila ena posebna operacija, ki jo je vodil takrat Bannon, ne, skupaj z Oliverem Stoneom. To je bil sijajen, ne, v navednicah, pravzaprav, kako bi rekel, skrit adut takrat tistih, ki so si to lahko finančno privoščili. Isti ljudje so pravzaprav z istim principom potem dobili tudi Brexit, ne, če veste, če ste to spremljali. Hočem reči, takrat zato nismo vedeli, da je, zdaj, ali je bilo formalno to zloraba, ne, še danes ni popolnoma jasno. Gotovo je bila mejna situacija, ampak morda bo tudi zdaj to, kad Trump si to lahko finančno dovoli. Ne? Njegovi meceni si to lahko dovolijo. Danes imate umetno inteligenco. Tudi mi smo šele kasneje, po letu 2016, vedeli, kaj so naredili z Cambridge Analytico. Tako v Brexitu, kot na ameriških volitvah. Ali bomo tudi to, kad zvedli, da je denar omogočal neke prijeme pri selekciji volivcev in njihovi zmagi, to bomo še videli. Ampak da se vrnemo nazaj, vi imate danes Trumpa, ki na nek način še vedno, tako uspešno kot pred 8 leti in še bolj, načenja koncept politične korektnosti, ki se ga pa zelo na drugi strani drži kot klop, ne, Biden. Oba iz tega vlečeta nekatere koristi, pa tudi seveda nekatere strašne politične stroške. Predsednik Trump govori stvari, ki jih doslej nihče od politikov nikoli ni govoril, ne da bi pri tem pravzaprav zgubil so verodostojnost in zaupanje. On ga ima prav zaradi tega. Biden pravzaprav, glede na to, v kakšni kondiciji je, tudi, ja, on pa pozabi povedati, tudi, tudi v tem, ne, ja, se tega tako zelo drži, da ga kljub temu, ne, in prav zaradi tega spet Američani nimajo radi. To je neka situacija, ki tudi Evropo upravičeno sve do neke mere skrbi. Amerika je naš zaveznik, mi si želimo imeti enega močnega človeka v beli hiši, na katerega se lahko Evropa zanese in on na Evropo. Videli bomo, jaz sem Bidena tudi osebno gostil, jaz sem bil predsed, torej, sovoditelj procesa Brdo Brion, je nasprejel moje vabilo leta 2015 in je prišel na ta miting z zahodno-balkanskimi voditelji, Slovenijo in Hrvaško. Večkrat sva bila tudi skupaj, recimo spomnim se v Ukrajini na prisegi Porošenka, se sjajne odnose, povabimo v Belo hišo, obiskal sem Belo hišo njega in Obamo. Zelo ljub človek mi bil, drag človek. Ampak zdaj, ko ga gledam, ne, tako, za simpatijo, ne morem kaj, da si ne bi mislil, ali je res to vse, kar demokrati premorejo, da se postavijo proti Trumpu. Ne. A sploh so demokrati. In nisem jaz ljubljen Trumpa. Sem pa dolžan kot politik, kot politolog, ne, spremljati, kaj so razlogi, da polovica Amerike stoji za Trumpom. Ne. In jih znam, se mi zdi, do neke mere razbrati in me skrbi, da demokrati, liberalci ne razumejo, da so Američani siti nekaterih obnašanj in fraz, ki so presežene. Ne? Absolutno, jaz mislim, da so siti demokrati sami gledati predsednika, ki peha in noben noče govoriti o temu. To je... Veste kaj, vsi so se zanašali tudi v takih zlasti situacijah na podpredsednika oziroma podpredsednico. Ne? Jaz sem takrat z zanimanjem sprejel odločitev za podpredsednico. Zdelo se mi je, da je nekako rezultat nekih matematičnih političnih kalkulacij, če se razumemo, ja, barva, ženska, vse to. Ne? Vendar se mi zdi, no, da
Na koncu Kamala Harris ni bila posrečen izbor, jaz sem parkrat jo poslušal, enkrat sem prosil za razgovor, nisem bil uslišan na minhenski varnostni konferenci, ampak kasneje sem razumel, da se je ona z vsemi nekako poskušala, je poskušala te distanco držati. Distanco, in tudi diva je menda zelo velika. In še, no, zdaj pa mislim, da je predsednik Golob je imel z njo sestanek, sem prav vesel, da mu je to uspelo, ni pa ona neka referenca v Ameriki. Mm. Ne? Ko vi rečete za njo, prej kakšen reče, kaj tako komentira komičnega, kot ni neka resna figura. Zato demokrati ne, nimajo možnosti, da bi, kar bi verjetno storili, če bi imeli opravka z enim Alom Goro ali nekaj takega, prenesli preprosto na konvenciji odgovornost predsednika na podpredsednika. Ne? To je kvadratura kroga. Oni, če bi Kennedyja zbrali, bi imeli večje šanse, ga bo izbajdno. Ampak on je pa za njih nevadno. No, jaz sem ves čas mislil, da bojo tukaj le vendarle povlekli aduta, ki so ga imeli, ampak to je kalifornijski guverner, ne? Ampak problem je v tem, da v tradiciji, ne, in to je za ta politična korektnost, v tradiciji Amerike je, da če imate predsednika in on želi nekako podaljšati mandat, proti njemu ne greste. Ne. In tega se je tudi kalifornijski guverner držav, nekaj časa se je pustil gledati kot možen kandidat, ampak ko je videl, da predsednik Biden želi opraviti še drugi mandat, se je umaknil. Ampak konsens vseh ne, je, da se sprašujemo, ali je to odgovorno. Ne. Ali je to odgovorno. Jaz torej predsednika Bidena poznam iz časov, ko je bil sijajen podpredsednik Združenih držav Amerike. Kot prejšnjega senatorja ga ne poznam, poznal sem njegove prijatelje, tudi se, bom rekel, z njimi pogovarjal o njem, vsi z visokimi ocenami. Zdaj pa pravzaprav skoraj da isti ljudje nekako za eno tako skoraj žalostjo govorijo o tem, da ne, mora zdaj pravzaprav on nositi ne, s svojimi težavami še vse težave Združenih držav in celega sveta. Ne. Tako da, dajmo držati pesti, da se bo vse dobro končalo, vsekakor najprej in najbolj v osebnem človeškem smislu. Ne. Kam bi odpeljali? Mislim, jaz bi še malo tako Boruta osebno. Ne. Katrca pa te stvari. Katrca, ma tudi kotalkanje, moda, te stvari. Je še zmeri ta neka strast, so še zmeri kotalke doma? Ne, kotalke so doma, ja. Zadnji par, 16. par kotalk je doma, je krasen. Moram reči, da mi ga je pomagala kupiti moja rojakinja, ki je potem zaradi raka umrla. Renčanka, krasna. In sem in tja si jih še obujem in se s kotalkami zapeljem. Ste prav plesali s kotalkami? Ne, jaz sem uganjal vseh sort noči. Jaz mislim, da skoraj ni mojega prijatelja iz Šempetra ali pa z Gorice, da me ne bi poznal. Potem jaz sem kotalkal 16 let, ne, praktično do konca gimnazije. In mi smo ni teh hribov okrog Šempetra, da se jih ne bi spustil dol. Od Svete Gore do Marka, do vse živo, vseh koncev smo se spuščali. Potem je en prijatelj imel eno nesrečo, veliko. Ta nas je malček opozorila, da so meje pri s kotalkanjem. Ja. Tako da zleto je ven z ceste in se je hudo poškodoval. Tako da ko ste pa žlajfali zunaj, žlajfen zadnji ali prav na kontra? Ni še, tega še. Petko na nogo. Tega še ni bilo. Se je bilo treba znajti oziroma imeti pod kontrolo kotalkanje. To so bile kotalke, ki smo jih v Italiji kupovali. Ne? In to še ni, šele na koncu so prišli s čevljem. Ne? Prej so bile še, ne vem, če se spomnite. Tako krk, na, krk. Ja. In to smo uganjali. Ampak jaz sem v tem uživo, sem imel zelo rad. Tako, kot otrok sem imel rad svoje sošolce in se z njimi družil, igral fuzbal, vse hokej ne, na kotalkah, sem vse dal na kotalke, zato smo kotalkali. Na rolerju še ni bilo, ali zakaj? Rolerje smo imeli v mislih, pa nismo vedeli, kako bi izgledali, ampak nekako smo si želeli, da bi ne bila koleščka usporedno, ker vemo, da to povzroča preveliko trenje, ampak da bi bile nekako ena za drugo, samo nismo znali tega postaviti v neko logiko, ne. Jaz mislim, da to so mnogi kotalkari razmišljali, samo potem se pač najdu eden, ki je pa to znal narediti in jaz sem spol probal tudi roler, sam ni bil isti užitek za mene. Zato se vi zdaj smete? A vi kotalkate ali kaj? Ne, sem pa rolo. Ampak in kaj, zdaj me podcenjujete? Ne. Pa se ni z roleri. Kotalke, jaz se sam predstavim, kak ste mogli izgledati. Sam to se zdaj začel smeti. Odkle ta nadime kolut, verjetno. Evo, lej. Jaz sem znal prej kotalkati, odgovoriti. Res? Ja. Sem imel 4 leta, sem že kotalkal,
Nisem znal pa govoriti. Ker sem mamo in očeja na farbo, tako da sem vse pokazal z rokami in sta me razumela. In pa so šli ne, k zdravniku, da bi mandale, ne, je rekel, da je tega vrtec, po dveh dneh sem že govoril. Ne. Sem znal govoriti in kotalkati. Kaj pa moda, ste bili celo, če se spomnim prav, ne vem, ko govorim z glave, model za muro? Ne samo model za muro, jaz sem pač, najprej sem bil model za mamo. Moja mama bila Šivilja. In doma, ko je delala, za, v glavnem za zidarje je delala, zato da pajace. Smo na ta način... A? Pajace, ok. Ne, ne, vseh sort, ampak za njihove soproge. Aha. Na ta način je pač s fušanjem popovdan zaslužila še nekaj, poleg službe v Idealu, v tej konfekcijski tovarni, da smo lahko hišo dokončali. Ne? No in na meni je pomerjala stvari ne? In reka, ti imaš jus, jus je bil pa jugoslovanski standard. No, potem sem jaz začel, ko sem prišel puberteto, sem začel hoditi k njej jo obiskovati v Ideal, preden sem šel popovdan v gimnazijo, tam so bile pa ta dekleta, ne, uslužbenke na Idealu, ki so se preblačile tam, zato da je moja mama pač pomerjala neke stvari. Mislim, nikoli proti, če sem bil zraven, ne. Nekar so te prišle na idejo, da bi tudi jaz kakšno stvar pomeril in dejansko, ko sem šel pol v prvi letnik faksa, sem šel na en tečaj oziroma na eno en izpit, ne, kjer so me potem izbrali, no, in tak se to ni bila velika reč, tako, ampak, ja, tri leta sem bil pol nekako v tej drugi ligi ima neke, no, ja. Pa modo še spremlja ste? Na en drug način, ne, nekaj časa se mi zdela tako zelo atraktivna, dobro, tudi mama, ne, recimo moja mama je bila revna in mi dva so bila revna, ne, ampak ona je rekla, nikoli nismo tako bogati, da bi kupovali po ceni, ne, to recimo je sem si zapomnil tudi za kasneje. Ko kupiš, kupi dobro. Ne? Večina moških recimo pogleda kroj. Ne? Vi se žalne pogledate najprej. treba pogledati najprej kvaliteto blaga. Če je blago dobro, je lahko tudi kroj malček, ne? Ampak važna je kvaliteta blaga. To je vedno mama rekla. Obleka se mora znati spočiti. Če se ne, je slabega materiala, škoda za pravi denar, ker ne boš imel nič od nje. Pošlo enkrat. Tako da, tako ta recimo stvari. Je šiva na pomeri ali je... Ne, ne, to ni šiva na pomeri. Nekaj časa, ko sem bil mlad kot vi, to je bil brezplačen kompliment. sem parkrat naredil, pa ne, nisem videl, da je v tem kakšna prednost. Tako da sem potem vedno šel na konfekcijsko obleke. Res pa je, da tako, mama mi je dala nek občutek za estetiko, ne, in recimo dolgo časa čevljo nikoli nisem kupil v Sloveniji, vedno v Italiji. Ne? To zdaj se jih že dobi, ampak so v Sloveniji še vedno v primerjavi z Italijo ali pa Španijo, so dražji. Ne? Pa ste razmišljali, da bi uvedli, ne vem, recimo slovenski standard, da ne bi bil jus? Ja, po moje zdaj je pa, ne vem, ne, ja tako ne spremljam več. Ne? Ja, se ga ni, ne? Ampak lahko bi bil po vas recimo. Slos po Borutu Pahorju. Kaj pa za naprej načrti, ok, za to jadrnico nam je vsem jasno... Nekaj si sposodil za obleko? Jaz si nisem sposodil. A, ne, je italijanska. Je pa je italijanska. Ima je elastizata, ne, malo. A, ja. Se vede. Da lahko delam več stvari, ne? A, se razume, ne? Bravo. Da lahko laufam, če me kdo lovi. Pero on, kaj, vi ste s kje, ne? Originalna? Ne, s kje ste vi doma? Zgornje Savinjske. Luče ob Savinji. Ja, ja. Se sem rekel... Sevitne. Še dobro, da je pršel. A vam je rekel, da pozdravite Sandro? Ja, sem ja. Ni je več gor. Sem crknil smehe. Jaz sem pa lih hotel reči, bi pršel na obisk malo. Wow. To je treba v Nemčiji. Vi prav poznaste material od Breganta. Ja, tudi vaš. Jaz sem zarost. Vi ste mi bil všeč v neke oddaje, ste bil kaj? Tisto na desu? Ne, kaj je že bilo? Zminkarije. Ne. Ne, tisto je bila katastrofa, ampak ste igrali, kaj ste igrali, nekoga iz Italije, kaj, zamestke Slovenca? A, to je bilo za, ja, kaj dogaja. A kaj dogaja? Ne, vikend paket. Vikend, ja. Tako se mi je zdelo, da znate ulovita naš ritem govora, ne? Če sem zraven doma. Ja. Ja. Vas pa tudi... ja, vas sem pa spremljal, ja. Jaz sem, ki je bil Rose za vas, sem bil v njej ekipi, ne bom koli pozabil, da ste prišli. Ker smo bizoviče, da smo prvega imeli testnega, ne, in čakamo, kak bo vaš odziva, ne, ker je sledil tudi roz predsednika in je bil, jaz bil, nisem mogel verjeti, ker ste rekli, to je bilo preveč na easy, mene se morate bolj na hard lotiti in mi smo se začeli sam spogledovati, ko smo imeli vsaj 15 strani materiala, ki ga se mi nismo upali, ki je šel na stran, recimo, sam to,
ne spomnim se vseh džokov, večina je bila na, na to, da ste gej vizeli. Ja, pač, mi smo pisali ves material, ker je bil škoda, možno. Ja, ne, sam. Smo mi mogli na predsednika čuvati, ne? Ja. Ampak če smo dobro naredili. Ne? Tiste je bilo super, ne? Tudi politična poteza je bila to odlična. Ja, seveda. Je bila tvegana, ja. Ker nekateri mediji so me čakali celo z impeachmentom, ja, ja. Zaradi smešanja predsedniške funkcije, ampak potem so se mogli umakniti, ko so videli odziv javnosti. Ja, ja, za javnost je bilo to super. Vsi smo se bali, kaj bo, zato so tudi bili džovki, niso šli lih čez meje, zato ker bi... A vidite recimo te razlike kulturne, ne? Recimo v ameriški politiki, vi preprosto ne morate biti niti kandidat, ne da bi šli skozi take stvari. Ja. Čeprav je ukinu te večere. Ne, ne, vašingtonska korespondent dinar je še vedno. Ja. Trump ni želel hoditi zaradi tega, ker je zmerjal novinarje. Ne? Mm. To se mi je vedno zdelo nekaj nezaslišanega, njegov odnos do, do medijev. Po eni strani si je želel njihovo naklonost, po drugi strani jih je zmerjal, če ni dobil. Ampak to, da ni šel na korespondent dinar, mu pa zamerim zato, ker on je drugače izredno duhovit človek. Mm. Kolikor ga poznam osebno, zelo duhovit. In tudi, ko je imel te štose z žari, on je, ne vem, če, če se ta, vid, ta štos njegov na tem najbolj slavnem žaru, na katerem je on sodeloval s Hillary Clinton, yeah. Tik pred volitvami, ne, je rekel, ne vem, če se spomnita, ko je rekel, pa dobro, zakaj imajo vsi toliko proti moji ženi? Moja žena je imela isti govor, kot ga je imela, ne, Michelle Obama. Una je doživela aplavz, moja so pa kritizirali. Mislim, ta ta štos je bil zelo dober, ne? In Trump je sposoben taki štos, ampak nekako zaradi hate, torej sovraštva do medijev, se noče tega iti. Ne? In se mi zdi, da je tukaj prikrajšen, ker drugače on zna biti zelo duhovitno. Pa si tudi vi, ne? Tako v privat komunikaciji bi se mi smo jokali na vsak vaš odziv, ko smo komunicirali, da prideste v, v, v oddajo. Ne? Ja, zdaj je. Ja, ampak pol tako vseeno, ko so pa kamere, ko pa je javna podoba, vseeno malo pazaste, da ste no, zdaj, politično korektni. No, malo, seveda bistveno manj. Ne? Ker nekateri hočejo, da ste enaki, ko ste in ko niste predsednik. Ne, ne morete in tudi ne smete biti. Morate malo paziti na, na, na to, da ste, da, da, da ste pač predsednik. Ne? Zdaj ste lahko gotovo malo bolj odprt. Ne? Ko smo se prej pogovarjali o slabostih in koristih tega, da po enem letu ni več nobene obveznosti med bivšim predsednikom republike in državo, recimo ena od stvari, ki si jih druge države ne privoščijo, recimo, ne? In zato imajo bivše predsednike v finančnem aranžmaju, je, da jim preprosto ne dovolijo, da bi delali in rekli karkoli. Ne? Mm. Recimo, ne vem, ali je to točno v ene od držav, mi je govoril evropskih, ne? Je še vedno impeachment celo za bivšega predsednika, če se ne, če govori ali pa ravna v nasprotju za nacionalnimi interesi. Ne? Pri nas tega načela ni. Ne? Pa se to je prav, da si nacionalna tvorbena, ni? Da nisi... Ja, ne, gotovo, seveda. Ja. Če sem bil 10 let vaš predsednik, se bom potrudil storiti vse. Da Slovenija da lahko, ostane. In tudi... Da tudi zdaj, ko, ko nisem več, da ne bom naredil, kot bi rekli, vi brute figure. Ja. Ampak ste pa tudi edini predsednik, nekjer ga je bil poskušen, mislim, ker je atentat nekdo poskušal narediti. Ne? Zdaj, ne vem, je verjetno v času vojne, ja. 10-dnevne. Okay, ja. Ja, to ne bi znal povedati, okay. Treba vprašati. Verjetno so bili kakšni poskusi, ampak tako, da je šlo tako daleč, kot je šlo sredi julija 2009 zaradi incidenta, zaradi zapletenih odnosov med Slovenijo in Hrvaško, ne? Atentator je še vedno zaporu, ne? Na Igu. Jaz sem ga obiskal pred leti, ni mi želel povedati, da mi je želel povedati ozadja, bil je prijazen, jaz sem bil prijazen z njim, ni mi želel a pa je mentalno ja. Najbrž, ne? Ja, ja. A takrat je pač bila ta, ta spor med Slovenijo in Hrvaško bil zelo hud, mi smo blokirali hrvaška pogajanja, Hrvaška se je vedla zelo grdo do Slovencev, ki so letovali na, ne Hrvaška, no, hrvaški državljani sem in tja, se veste, avti so šli v vodo, prepovedali so Slovencem, da so hodili v hrvaške gostilne, vseh sort je bilo, ne. Ta gospod je preprosto zgubil živce, se opremil z bombami, bil je udeležen z domovinske vojne, nekako taka osebnost, recimo, ne, za nekimi težavami. In, no, naša policija je bila tako usposobljena, da je pravzaprav z bombo v roki. Ne. Ampak njega so slučajno dobili, ne?
Ja, ne, zaradi pozornosti policije. Mislim, ja, slučajno. Ja. Opazni, bil je opazni roki, so, da je drugače. Da je drugače, ampak slučajno je bil policist na vlaku, ja, se ne motim. Ja, ja, ne. Ja, ja. On je bil, tisti večer je prihajal, kot so se potem pogovarjala, pač v Ljubljano, ne. Vedel je, kje sem stanoval, ne. Ker je to povedal tudi policiji, je takoj me poklical, se spomnim, ministrica Kresalova je rekla, da pač so lahko izvedeli, da atentator, ja, takrat se je on zlagal, da je še eden. Uhum. Da atentatorja vesta, kje živim, jaz sem bil tisti krat pri Tanji in so potem hišo zavarovali na Kodeljevem, misleč, da prihaja tja. No, potem je povedal po pravici, ko je bil pridržan, da si je to izmislil, da to je tudi eden od ilustracij, da smo pač imeli opravka za recimo, neko osebo mejno, ne, in potem, no ampak prisebnost policije je takrat preprečila to. On je imel želje, da bi naslednji dan, ne, če ne bi uspel že prvi dan, bombo vrgu v avto, ko bi jaz izstopil pred državnim zborom, ker sem imel poslanske vprašanja in... Je točno vedel, ne? Je točno vedel, kdaj in kako bi to naredil. Eno bombo je imel zame v avto in eno zase, ne? Wow. Kar grozno. Ja, ja, ja. Prav... Sam vrstni gre, da ne bi smel zamenil. Ja, ja, to so grde stvari v politiki. Ja, ja. So pa, ne. Ampak policija je super sposobljena, da prepozna človeka z bombo v roki, da je nekaj narobe. Ne? Nekaj vam moram, je žonglirano. Nekaj vam moram povedati. Slovenska policija je sjajna policija. Visoko sposobljena, profesionalna. To lahko rečem tudi za vojsko, koliko jo imamo, čeprav nima dolge tradicije. Mi imamo neke sisteme, ki jih je treba spoštovati, čuvati in iz respekt dajati, policija je gotovo eno takih sistemov. Se strinjam, kaj ne bom porekel, samo pohvalil bom te fante. Ker jih imaš v družini, ne? Tudi, ja, ampak fajn je imeti dober odnos z njimi. Sedno ben ti noče nad slabega, če si ti prijazen. Tako je. Ne? Vedno so v službi domovine. Tako kot mi komiki, zabavati ta narod. Ajte se malo bolj potrudi, zdaj vas. Ne, se bom, ko bo treba. Jaz bi že prej, že Gašper, da so imeli ogromno enih jokov na tudi, kako ste zvezan. Jaz vedno sem imel en listo vprašanj, ki bi rad vprašal bivšega predsednika čakaj, države. Čakaj, da ste imeli na geje? Ja, ja absolutno. Kakšen štos mi morate povedati. Pa, ne spomnim se to že toliko tega, res. Ampak vem, mislim, ful smo imeli, ker ko začneš pisati, itak te prve pol ure, uro pride ta najbolj neprimer material ven. Ja, enega od tega, mi morate povedati. Sem probal spomniti, res se ne spomnim, ker nisem niti že ful cajta razmišljal o tem, ampak če bi bil dovolj dobro, bi ga vse je nadalj notru, daj. Ampak, a je kaj resnice v temu, ali ne? Ni bolj ne? Če je kaj? Vsa resnica. Res? Ne, da, ne, hecam se. Ne, tako bi je, da je v mladosti ste tako, kaj eksperimentirali, si ne, mislim. Ne, nikoli. Nisi bil dobene geovske izkušnje. Res ne? Ne. Dobro, biseksualne. Kaj ste ne. Hotli, kaj je res? Zdaj, ko končamo... Zato se je to klep v obleku, ne? Zdaj jaz... sem vse začel še števet. Pa sem videl še te čudovite nogavice, sem rekel... Ja. To ne? So suši nogavice. Jaz sem mislil, bo samo en pogovor, ja, ja. Vidi, da je priložno. Se rekel, zmenkarije, ne? Ja, ja, ja. Jaz sem klep pršel z misijo. Ja, ja. Z misijo na osvojitev. Vi Slovenije, jaz pa samo enega človeka. Ja, bravo. Kako sem skromen, ne? Sijajno vam gre, sijajno. Ja, skromen sem, ne? Dobro. Ne. Je dala Tina Gaber na vdih, ne? Ja, ne celega naroda, enega človeka osvoji in bo dovolj. Hvala, da ste pršel v Fejmiče. Upam, da ni bilo prenaporno. Ne, mi je bilo veselje. Vi pa pravite se, Andre, ni več. Ni. No, lahko številke dam, ampak mislim, da je... a ste se kaj pozanimali Prsovi za nas? Mislim, a ste veze, lahko vprašali ste? Kje za? Prsovi, tako da ste poprašali po naju, ali ne? Dejte mi narediti research od Žana, research od Gašparja. Ne. Dobro. Brez zamere, to sem samo enkrat v življenju dal narediti. Za koga? Samo enkrat. Yeah. V času, ko smo imeli zaplete za eno držav. Kaj je bilo treba, ne? Kaj je bilo treba. Ja. Ker za naju Sova, če ima dokumente, je to sam hobi program. Z vami je imel fotorobot težave, ne? Pri nas sva umetna inteligenca ima z njim težave. Ja, nje. Ja. Ne, veste zakaj? Ker je kontradikcijo in redektor, ker je inteligenca noter, ne, ima z njim težave. Razumete? Ne, kaj je zašel. Se ja, stavamo, še dobro, da je bivši predsednik. Mi je bilo veselje, da sem pa šel, ja, upam, da nisem enako. Pokvaril daje. Ne. Polepšali ne, ste. Veš kaj, če ne pa zrešta ven. Ne, absolutno ne. Sej, bomo naštimali, tako da bo sam do tle se videli. Sijajno. Fajn se mejte. Ma upam, da niste plačali za to. Ne. Dobro, v redu.
Samo še nekaj vprašaj. Ja. Ker ste rekel, da me vabite v nov študijo, ne? Ja. Kaj, to je to? To je to, ja. Ja. Se to je noro. Ok. Ne bom jaz postal sponsor. Hvala, hvala. Imamo mnogo sponsorja. Da vrate, ja. Bojan Pahor, ne. Ne Boris. Borod. Ja. Lej, moja fotka vzadi. Ja, ja, to je pa. Niste videl. Ja, tle sem pa jaz s Kim Jong-una, ne? Krasno, krasno. Sem pokazal polno mizo hrane. Femiči, barara. Si bibli, barara. Femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.